Ljudje in eli tukaj. Danes bomo igrali Clash of Clans. Žal bom, zdaj bom imel tudi jaz svoj YouTube kanal. Mogoče bo prišel tudi kdaj Slavša snemati z mano Clash of Clans, ampak za zdaj sem jaz tukaj. In lejte, to je moj. Jaz sem Greg. In še na level 3, 25,000. Moj friend je moj bro. No, lejte ljudje. Zdaj bom imel za 16,000. Imam zdaj. In pa bom lahko upgrade ta klinec. Vidim se. Ta klin. Klin castle. Vidite. Pokazal bi vam vas od mojega bratranca. Čakajte, da najdem. Tukaj. Top klan. Bil je tukaj. Prvi je. Lejte. Je, ima, to je njegova vas. Ima tega kralja. Pol tukaj ima za brzelje, piratec. To nas ne zanima. Ima take arčarke. Kaj me ne zanima. Hočem vam to. 40. Upgraden. Hočem pa vam pokazati, kje. Tukaj je. Moram nekaj pritiskati na to. Ah, drag. Drag. Čakajte. Rabim zdaj nekaj ne pritiskati. Rabim res to na 3. Moče bo danes. Oprostite, lepe. No, to je ta stvar. No. Vidimo. No, gledajte. Kaj tam, kaj te prišlo?